Naša vokalna skupina Amaris bo danes nastopala tukaj v Frančiškanski cerkvi. Imeli bomo božični koncert in bomo zapeli slovenske in tuje božične pesmi. Delamo na vokalni glasbi, pojemo tudi vse druge zvrsti, ker nam je pač všeč glasba. In glasba širi ni meja, odpira srca in to je to. Božični čas, ponovoletni čas, ko si vsi želimo same dobre želje in to lahko tudi glasba naredi. Tako da se veselimo tega koncerta. Naša skupina se bo potrudila narediti najboljše, bomo razveselili ljudi, poslušalce.